Čez natančno 11 dni bodo prvič v zgodovini Slovenije na isti dan potekale predsedniške volitve in največja tekaška prireditev pri nas, 26. Ljubljanski maraton. Ulice bodo torej polne tekačev, skoraj 10 tisoč jih je trenutno prijavljenih. Prav zaradi tega pa bodo volilni upravičenci v prestolnici imeli otežen dostop do volišč. Kako bo torej volilno-tekaška obarvana nedelja v prestolnici videti v praksi? Prve zapore cest se bodo v nedeljo začele ob 9. uri zjutraj z začetkom polmaratona in maratona na Slovenski cesti, ki se bo nadaljeval naprej po Dunajski, pa ulici 7. septembra in tako dalje. Skupno bo do 15. ure zaprtih kar 46 odsekov različnih ulic in cest. In kaj to pomeni za volivce? Če boste želeli do volišča z avtomobilom, Državna volilna komisija priporoča, da to storite pred 8. uro in 45 minut ali pa po 15. uri, ko bo promet v celoti sproščen. Traso maratona bo namreč mogoče prečkati le na 14 točkah, ki so podrobno opisane tudi v članku na nnainfo.si. In pozor, promet bodo usmerjali policisti, pa redarji in gasilci, zato pričakujte od 15 do 20 minut čakanja. Da ne bi nastajali prometni zamaški, si bodo sicer pomagali tudi z dronom, ki bo preletaval območje. In enaka pravila bodo veljala za pešce. Druga pomembna informacija, parkirna hiša na Kongresnem trgu bo zaprta med 7. in predvidoma 16. uro in v tem času ne bosta možna ne uvoz, ne izvoz iz garaže. Zato organizatorji maratona vse, ki parkirno hišo uporabljate, prosijo, da prepoved upoštevate. Bodo pa medtem brezplačna vsa P+R parkirišča, torej Dolgi most, Barje pa Stožice. In od tu bodo vozili tudi avtobusi, ki bodo ves dan brezplačni, tudi ko bo maratona konec. Enako velja še za parkirišče pri strelišču Rudnik, lekarni Ljubljana in trgovini Mercator na Dolenjski cesti. In če se za trenutek vrnemo še k brezplačnemu prevozu, ta bo zagotovljen tudi do volišča Omnija na Gospodarskem razstavišču. Če se boste tja odpravili z avtom, boste po elektronski pošti dobili navodila, po katerih cestah in ulicah je dostop omogočen. Direktor Državne volilne komisije Dušan Vučko ob tem poziva, da je glasovanje možno tudi na predčasnih volitvah, torej 18., 19. in 20. oktobra med 7. in 19. uro. In to možnost lahko izkoristijo tudi tekači z drugih koncev Slovenije, ki bi lahko zaradi udeležbe na maratonu prišli prepozno domov, volilnega lističa pa ne bi mogli oddati. Volivcem, ki bodo svoj glasovalni listič oddali v nedeljo, pa zagotavlja, da bodo volišča pripravljena na morebiten pritisk volivcev v terminih, ko bo promet sproščen, ulice in ceste pa brez zapor. Zaveda se, da nekateri posamezniki situacijo in morebitnim čakanjem ne bodo zadovoljni, a ob tem opozarja, da so vse informacije na voljo na spletni strani Državne volilne komisije, Ljubljanskega potniškega prometa in Ljubljanskega maratona. Volivce pa poziva k potrpežljivosti in strpnosti. Vse podrobnosti o tekaško volilni nedelji najdete tudi na nnainfo.si.